Po polno pozame, veš. Boljš kot pisati. Ja, zdravo, sem Milan Vivot. Sem redni udeležen tega nočnega, nočni trije. Mi je zanimiva veliko tekma, oziroma srečanje kreativcev zimskih zelenjakov. Da mi tole odgovarja kot mal trening, mal rekreacija, nekaj pa... To pa današnja megla. Ja, današnja megla je mal me presenetila. Čeprav sem domačin tole od spodi, sem se vmes mal zgubil, tako da bi moč dan celo lahko padel rekord, moj osebni, ampak tako pa sem zadovoljen. Okay.